Danes bom analiziral Patriot, najbolj beden slovenski film vseh časov. Osnovna zgodba v filmu je precej preprosta. Zlikovci iz vzhoda nočejo, da se Slovenija pridruži NATO in zato grozijo, da bojo razstrelili jedrsko elektrarno Krško. In za razstreliti nuklearko rabijo onesposobiti raketni ščit Patriot. Film je hotel biti nekakšen slovenski James Bond, ampak mislim, da je spadl bolj kot slovenska gola pištola. Glavni liki so Tomaž Rožič, junak filma. Minister za notranje zadeve? Tip, ki vse zajebe, krivec. Ne, dejansko se bad guy piše krivec. Ester, očarljiva tajna agentka Interpola. In Damjan, računalniški strokovnjak in bad boy. Film se začne z atentatom na enega strokovnjaka iz NATO. Ne, tega nisem jaz spreminjal, tako je bilo narejeno že v originalu. Raketa, avto eksplodira, tip v avtu zakriči in avto naprej eksplodira. Mogoče ne preveč uporabljati logike pri tem filmu, ker vas bo bolela glava. Poslušam. Odobrajena prehaja, z mesta atentata. Kaj s prtlago? O, sranje. Raketa je bila. Raketa? A smo v Bosni, ali kaj smo? Minister ful ne mara Bosne. A misliš, da NATO ve, da nas ta vzhodnaška ciganarija drži za vrat? Briga njih. Poglej Bosno. Obvestiti bo treba NATO, da nam pošljajo novega strokovnjaka. Ja, enega takega odpornega na rakete. Ta strokovnjak v bistvu umre kar malo za brez veze. Njegova smrt nič ne spremeni. To je znak dobrega filma. Neke scene, ki nimajo veze z dogajanjem in samo služijo, da film traje malo dlje in da je malo težji za spremljati. Dejansko gre za napad na patriota. Kaj je z varnostno šifro? Še zmeraj imam samo jaz. Ta Patriot je najslabši zastavljen varnostni sistem na svetu. Edino šifro ima kar nek policaj okoli vrata, ker vsi vemo, da policaji so najbolj pametni ljudje na svetu in valjda mu ne bo nekdo kar ukradil. Ja, grem pogledat, kaj je s kontrolo uparjalnika. Še dobro, da imajo vse nuklearke posebno lučko, ki začne svetiti, ko je okoli bomba. Ker bombe ne znajo sami rešiti, pokličejo na pomoč Damjana, ki je enkrat nekaj sprogramiral in to ga naredi eksperta za vsako računalniško stvar sploh. Kaj pusti ga, ne pogleda. Ta je naš. Sej ni nič posebenega. Klasična vezava. Filmi kot so ta, so krivi, da ko grem jaz na zdravstveni pregled, mi reče zdravnica, a programer si, bi nam lahko pogledal, zakaj nam črke čudno zgledajo na monitorju. Kaj mi boste pomagala? Tem se pa prosim odstranta. Oprostite, jaz sem vendar operater. Verjamem, ampak mene še moja mami ne kontrolira več. Tako zajeban, da ga še mami ne kontrolira. Ta film je iz leta 98, tako da so računalniki malo čarovnija. Noben ne ve zres, kako zgledajo ali kako dejansko delajo, tako da jih prikazujejo s kar nekimi animacijami, brez nobenega pomena. In zgleda je takrat taka animacija stala, tako da jo kar večkrat uporabijo. Tukaj. Ja. Ja, mogoče bi pa šlo. Kaj bi šlo? Kaj si lahko razbral iz tega, da piše danger na monitorju in da računalnik nekaj piska? Boste imeli prvi prost helikopter, bi šel nazaj v Ljubljano. Tukaj me ne rabite več. Danes bi rad naredil še kaj pametnega. Sem rekel, da je bad boy. Medtem se začnejo stvari malo plest med Ester in glavnim junakom. V katerem hotelu si? V Holiday Innu. Greva, tam je sigurno boljši sok. Ampak njej se ne gre v resnici toliko za njega, kot za kodo. By the way, ne vem, zakaj je nekar prebere dol iz te slike, kjer ima to skrivno kodo napolno izobešeno, da jo vsi vidijo. Ester? Ja, Tomaž. Veš kaj, ministre, moram zamenjati v Bosko? Včer na enem gala plesu. Vam se skupaj zveni malo kot en poceni pornič? Pazite to!
Na srečo jim ni bilo treba skrbeti, če bo film primeren za otroke, ker itak že prej ni bil primeren za nobenega. Ampak ne boste verjeli, kaj se zgodi med tem čutnim prizorom seksanja v pizdo. Ukradem mu kodo. Pa kako, če jo ima vendar okoli vratu? Info, lejo, nič, ena, devet. Zlobni pa medtem ugrabijo Damjana, ker zna računalnike. In mu dajo za vdret v sistem ali neki. To je vojaški računalnik. To je vojaški ohranjevalnik zaslona. Po stranski linki ugotovijo, da so ugrabili Damjana, jih tako pretrese, da pozabijo, kako deluje pogovarjanje. So? Kaj so? Jaz se ga, dovolite? Ne vem, ne vem natanko. Sceno so kar pustili notri, ker zakaj pa ne? Kaj se bo zgodilo? Bo pokvarila film? Ustavi varnostno šifro. Ne. Omehčaj ga. O moj bog, hrbet imaš čisto poln vozlov. Preizkusite naše nove stimulatorje bradavičk. Užitek garantiran. Krivec se brez nobenega dobrega razloga odloči, da bo ubil Ester in ona mu zbeži in končal kar neki vojaški bazi za brez veze. Nom prenom. Estergium. Ester gi... Gium. Če se že delaš, da si tujka, da te ne izsledijo, zakaj jim daš svoje pravo ime? Joj, pička glupa. V glavnem spet jo nazaj ujamijo, medtem pa junak Rožič zbeži iz zapora in ugotovi, da je krivec... krivec. Krivec, tako je nasilosovi patriot, da se viš, kaj ti si se čaka. Ampak krivec točno v tem trenutku pride v sobo in ustreli Rožiča v dokaze. In poletijo minuto gozali. In pričo, zadane dobesedno vse razen Rožiča. Ne vem, ali strelja ful slabo ali ful dobro. Rožič ga potem uspešno pretepe in na tej točki bi ga lahko aretiral in se predal, ampak potem je bilo konec filma, tako da rajši kar zbeži, da smo lahko priča najbolj bednemu car chaseu na svetu. To je sramota. Ja, je res, ja. Ga strelja iz pol metra. Kje so luknje od metkov in razbite šipe? Dva tipa ga streljajo iz helikopterja in vse, kar se zgodi, je, da mu razbijejo žmigavc. Vse vsi vemo, da alfe imajo samo eno šipko točko. Ne prinesi biti obrnjene na bok. Ker klasično seksi mučenje na Damjana ne deluje, mu začnejo groziti z Ester. Ne, sploh ni pretirana reakcija na to, da malo opraskajo neko žensko, ki jo prvič vidiš. Tole napiš zraven tvoje varnostne šifre. Pa brez napak. Usedi se ti za računalnik in prepiši sam kodo iz listka. Zakaj rabiš to njega? Kaj si nepismen? Rožič se prebije do bunkerja, kjer imajo ugrabljenega Damjana in Ester, ki se medtem spoznajo. Kako ti mi? Damjan. Damjan. Hehe, kot Murko. Sledijo res nore akcijske sekvence. Mogoče bi kaj več zadev, če bi streljal z odprtimi očmi? Rožič postreli vse zlikovce, reši Damjana in Ester in na koncu ubije še krivca. Dvakrat, za sigurnost. In tako film doživi svoj srečni konec. Mirno! Častni pozdrav! Častni pozdrav? Zakaj? Zakaj imate cele neke ceremonije za njega? Tip je vele izdajalec.
vaše sodelavce je ubil. In ta pička mu je pomagala, kaj? To smo pozabljali, kaj? Ima imuniteto, ker je pokazala joške vmes. Ej, zbežala vam bo. Alo, kar stran hodi. Folk je dejansko umiral zaradi te ženske. A je lahko nekdo prime? Ne samo ostati tam okoli, primite jo nekaj, ustavite jo, mislim. Res? Noben? In to je bil film Patriot v vsej svoji slabi. Upam, da se strinjate, da je to res najbolj beden slovenski film vseh časov. Če se ne, bi rekel skoraj, ajde pokažte, kaj je lahko še slabše od tega, ampak nisem siguren, če se res ful želim videti. Preden grem pa še en hiter update glede prejšnjega videa. 10 najbolj bednih slovenskih komadov. Matej Železnik, fant, ki je končal na drugem mestu, je objavil nov video. Vsi meni se smejijo. Kva ti misliš, da si ti, ko v Lorda foteli si, pred kamero sediš, pa ljudem težiš. Ne štekamo, kom poje, ima pa dober bit. Vsi meni se smejijo, ti pa pare kradeš, mi ne veš, ko preko baraba, naj bi te brcne v rit. Matej, lestvica za najslabših 10 komadov je že zunaj, ne rabiš se več truditi za prvo mesto. Lepo hvala, da ste bili z mano. Če vam je bil ta video všeč, ga lahko lajkajte, šerajte, subskrajbate. Če vam pa ni všeč, mi lahko to napišite v komentarje. Ampak zato vem, da ne rabite posebnih navodil. In se vidimo v naslednjem Bedniku na plaži.